Fras in Medvard in Fras in Medvard Show. Preden gremo dalje z muziko na hitro, samo pogledamo, kaj imamo danes. Anja. Zdravo. In danes seveda glavna tema je logično Street Food Festival, ki se bliža nezadržno. Danes je, kaj je danes? Sreda. Jutri že tota Street Food pojedina ob 17. uri na trgu Leona Štuklja. Če bi šli, dajte se prijaviti z besedno zvezo Street Food in svojimi podatki na 051 220 220, pošljite SMS in vas danes izžrebamo, ker tudi danes mi dva podeliva dva zica še. Ja, tako. Spet sem tako se zaslinil. Hitro se prijavi, sicer pa tudi čakamo, da se Matic Jeger javi z Tezna, kjer gradijo tisti nov zdravstveni dom, da vidimo, kaj se dogaja, če so pripeljali že gips ali še ni treba. Tako. Tako da to čakamo. To je zdaj prvo. Drugače pa se dajte prijaviti in pa seveda ne pozabiti. Ogromno totih hudih hitov tudi danes. Matic Jeger, ki ga poznate tudi kot gosta, novinarja v Totem jutru, je v tem trenutku na terenu, mislim, da na Teznu, kjer gradijo novo zdravstveno postajo. Matic, izvoli. Zdravstvena postaja Tezno raste, kmalu bo končana. Kdaj točno bo končana, kdaj bo predana uporabi, pa Jernej Gruber, vodja projekta iz mariborske občine. Trenutno smo sredi gradnje, praktično eno leto od začetka, eno leto do konca, zaključujejo se gradbena dela, pričenjamo z obrtniškimi in inštalacijskimi deli, napredujemo praktično skladno z planom, tako da pričakujemo, da bomo z gradbenimi deli končali v začetku prihodnjega poletja in pridobili uporabno dovoljenje do konca prihodnjega poletja, tako da pričakujemo vselitev oziroma odprtje v jeseni prihodnje leto. Kar se tiče denarja, vse štima, smo kaj dražji ali smo v okvirih? Zaenkrat smo v teh okvirih, kot je bilo zastavljeno po dokumentaciji. Celotna investicija je ocenjena na 20,5 milijona, 15 milijonov tega so gradbeno-obrtniška inštalacijska dela in smo v okviru, ki smo si ga zastavili. Odlično, najlepša hvala. Torej, Anja, Tomaž, malo bodo tukaj lepi prostori za družinsko medicino, pediatrijo, še marsikaj drugega, tako da lahko se veselimo. Do takrat pa bomo mogli še malo potrpeti. Ja, čudovito, evo, fajn, da so zaenkrat še v finančnih okvirih in pa seveda se veselimo, ker teh prostorov nikoli ni dovolj. Se strinjam. Tako da, evo, najlepo zazida, pa bomo lahko hodili. Tako, se veselimo. Kašljat v čakalnico. Tišina v razredu, pravim! Profesor Križanič, kateder je vaš? Dobrih 10:13 in to je seveda čas za profesorja Križaniča. In preden nadaljujeva, profesor, prosim, poglej ven skozi okno, kaj te to je? Jaz prvič vidim to. Kaj pa? Neki novi busek, mali. A ja vidim samo en koz ga. Tu vidiš, kak je? G5, neki mini. Skoda ga stišal nekdo. Buhtl. Ne vem, prvič vidim. Jaz tudi. Jaz gleda, gre za novega nekega. Vprašaj mojega brata, on se vozi. Ja, verjetno ve, ja. Verjetno ne. Ok, danes seveda ne moremo mimo žalostne novice, da se včeraj v 81. letu poslovila Dolly Parton. Ja. In nekaj stvari treba o njej povedati. Nekaj ste vedeli, nekaj mogoče ne. Ampak Dolly Rebecca Parton se rodila 19. januarja 46 v Tennesseeju kot, pazi, četrta od 12 otrok. Pela je v cerkvenem zboru in že kot otrok pisala pesmi in se pri 10 letih že pojavila na lokalnem radiju. 10 let. Ja, pri 13 menda je svoj prvi komad izdala. Tudi. Snemala, ja. Dan po končani srednji šoli se je preselila v Nashville in zakaj to razlagam, ker je ta isti dan spoznala Karla Dina.
ki je kasneje postal njen mož, in skoraj neverjeten podatek, da sta se poročila leta 66 in ostala skupaj do smrti, torej njegove, on je lani umrl, torej skoraj 60 leti, kar je danes v Hollywoodu Nemogoče. Skoraj science fiction, res. Velik preboj je prišel konec 60-ih, ko se je pridružila televizijski oddaji Porterja Wagonarja, kateremu je ob slovesu leta 74 napisala pesem I Will Always Love You. In skoraj 20 let kasneje je Whitney Houston podrla vse rekorde, ko je priredila to njeno skladbo. Ne? Zanimivo, nikoli ni prodala avtorskih pravic doli. Je videla je. Je pa zaradi tega, ker je Whitney izdala ta komad, potem nesramno obogatela. Še bolj. Ja. Zraven glasbene in filmske kariere je bila Dolly tudi uspešna poslovna ženska in leta 86 odprla Dollywood, zabaviščni park v domačem Tennesseeju, ki je še danes ena največjih turističnih znamenitosti tega dela Amerike. Verjetno pa nisi vedel, da je najlepši del njene zapuščine Imagination Library. Ne. To je leta 95 je ustanovila program, ki otrokom brezplačno pošilja knjige od rojstva naprej. Iz takega majhnega projekta je zrasel mednarodni program, ki vsak mesec otrokom razdeli več kot 2 milijona brezplačnih knjig. Navdih je dobila zato, ker njen oče je zelo, zelo slabo pisal in bral. Super. Prodala je več kot 100 milijonov plošč, napisala čez, to sem moral preveriti, če je štima, pa je čez 3000 pesmi. Ja, to sem jaz tudi videl. Da je 3000 komadov. Bila je prva country izvajalka v zgodovini, nominirana za vse 4 najpomembnejše ameriške nagrade, ki jim rečemo skrajšeno EGOT, to so Emmy, Grammy, Oscar in Tony. Osvojila je 10 Grammyjev, dobila Emmyja, do Oscarja in Tonija pa kljub nominaciji ji ni uspelo priti. Ja, pa dobro. No, ja. Okay. Danes bomo slišali ne samo enega izmed njenih največjih hitov, pač pa eno največjih country uspešnic vseh časov iz leta 73, torej Dolly Parton in Jolene. Anja, kaj so 3 stvari, ki jih imaš ti vedno v hladilniku? 3, 4? Jajca, Ja? potem tudi kak skir, to imam vedno, pa zelo pogosto tudi mleko. Super. Kaj pa ti? Jaz pa pir, jajce pa mleko. 100% ne manjka, nikoli. Vrhunsko. Vidiš, tako, tu nekaj smo. Ja, približno. Evo. Se vsedeš lepo, pa gledaš, pa neki čip zraven gludaš, ne? In kaj spiš? Pa že prva scena. Ne? Ja, recimo. Je vedno fajn, ne, gledati prijatelje. Ja, seveda. Je pa res, da ko čas teče, drugače smešni so. Ja, ker jih drugače dojemaš. Ja, pa drugi cajt je, pa si tak, kaj je? Pa se tako spreminja se. Ja, točno tako. Spreminja se malo, ne. Sicer pa se ne spreminjajo slabi vici. Slabi vici so v bistvu vedno slabi. Ker tako morajo biti. Tako, ker ima naš humor na 2 nogah, včasih na 3, taka navodila. Tine Križanič, Tine namreč vsake toliko postreže z enim slabim vicom in prav je, da se spomnimo enega lanskega, kajti še malo pa se prične nova sezona slabih vicev, ampak naj še malo počiva. Malo še. Naslednjem tednu pa že štartamo. Evo, enega lanskega, dajmo. Čuj, Fras? Žena prije do moža. Čuj, dragi, jaz bi si zize povečala, samo ne bi z operacijo. Ja, podrgni se jih še z papirom. Ja, zakaj? Ja, ne vem, samo nariti ti je pomagalo. Tinetov res slabi vid. Samo na Totem Radiu. Husqvarna Geder, vrhunski strokovnjaki za košnjo in motorne žage. Da se o servisu ne menimo. V Mariboru, Podgradu, Murski Soboti in na geder.si. Ja,
dober dan še enkrat več. Zdravo. Zdravo, ok. Jutri se na trgu Leona Štuklja v Mariboru prične Street Food Maribor kulinarični festival, mednarodni mimogrede. Ta street food pojedina tudi letos, jutri ob 17. uri, velika miza, vsi ponudniki, vse lahko probate in mi imamo za vas sedeže in tokrat tudi pri nama že izžrebana ali izžreban. Kak je bilo, Anja, je moški, ženska? Ženska je bila tokrat. Ok. Vidim zdaj, da si napisala Andreja. Zdravo, Andreja. Halo, se slišimo? Zdravo. Evo. Andreja, kak je lepši dan v momentu postal? Čudovit dan se je naredil. Vidiš, ko te Anja Škrlec Anja pokliče, ne? To je... In Tomaž Medvar. Andreja, povej, ali ti rada ješ, rada probavaš različne hrane? No? Ja, zelo. Odlično. Moj mož pa še bolj. Seveda. Tako da bi vam prav prišla dva fajn zica, ne? Za toto street food pojedino, ne? Zelo. Ok, Andreja, zdaj vse, kaj moraš ti narediti, je, da ugotoviš, kje se je naš kulinarični popotnik Matic Jeger nahajal, ko je probaval eno vrsto hrane, ok? Ok. V kateri državi torej je bil, mi dva ti spustimo posnetek, pa prisluhni, pa potem povej rešitev, ok? Evo, 3, 4. Ta jed je ena od mojih najljubših, če pa bi poznala recimo mojega očeta, pa bi potem tudi vedela, da si v restavraciji še kakega za sladico naroči. Jaz sem jedel tistega lepega, takega pravega iz telečjega mesa, lepo fino stolčenega, vrhunsko paniranega z rjavimi prezli. To jed naj bi recimo iz Italije prinesel en precej znan maršal, po katerem se imenuje tudi ena skladba, en marš, ki jo verjetno na najbolj znanem novoletnem koncertu tradicionalno odigrajo kot zadnjega. Kje sem bil, ko sem jedel to? Evo, Andreja, kaj misliš? Aha, dunajski šnicl. Ja pa seveda, v kateri državi? Avstrija. Ja pa v Avstriji, vidiš, ker dva aplauza. Malo je smotano, ne, da rečeš dunajski, pa še te moram vprašati, v kateri državi je to, ne. Evo, Andreja, čestitke, dva sedeža sta za tebe, pa za moža, pa Ita, pa samo gas gor po mizi, ne. Odlično, najlepša hvala. Lepo bodi, Andreja, hvala za igro. Tako vi tudi. Adijo. Evo, Andreja bo jutri sprobala marsikaj, sprobate pa lahko tudi vi, dajte se prijaviti, naj spomnim samo, da velja en SMS, ne, tako da ne rabite 100-krat poslati. Street food in svoje podatke na 051 220 220, ker jutri od 5:30 naprej mogoče še kaj imamo, ne vem, ne bom zdaj trdil, ne, da me ne bo kdo lovil iz street fooda. Pustimo se preseneti. Zakaj ti ljudi pošiljaš sem, pa hočejo vsi jesti zastojn? Pa bom samo rekel, ker sem dobrega srca. Tako, in sem dobro srečen. Jutri torej, Street Food Maribor, spet gremo malo probavati. Zdaj pa je torej čas napočil, da vam predstavim najboljšo poletno balado vseh časov v bistvu. No, da vidimo. Balada, ki je pustila pečat v marsikaterem srcu in ga verjamem tudi bo zdaj, v kakem novem morda, tudi v tvojem, Anja, ker nisi še slišala te skladbe. Zdaj, glede na to, da sva včeraj poslušala skladbo o Tanji Pajnkiher, o njeni sodelavki, jaz mislim, da je edino prav, da danes zavrtimo tudi eno skladbo o najnemu dragemu sodelavcu in šefu Markotu Frasu. Ja, nisi vedela, ne? Nisem vedela. Ne, nisi vedela, ne? In zdaj veš, in zdaj bo slišala prvič, naslov skladbe je Naš Marko Fras. Ne? Izvirno. Avtor skladbe je Luka Veler, izvrsten glasbenik, kralj glasbenik v bistvu in človek, ki lahko v momentu 20 naredi pesem tako, ko eni delajo, ne vem, po leto, 2, 3. Bravo, pohvalno. No, evo, tako da, če ste vsi skupaj pripravljeni, samo za najnega prijatelja Markota Frasa
in za vse, ki ga pogrešate, tako kot mi tukaj na Totem Radiu. Res je. Luka Veler in naš Marko Fras. Kdor zdaj še ne poznate, naj pojde se solit. Tak veliki, da zacote, si moreš vzeti kredit. Popeniš, kadar klijo, prednost vzame ti. Narediš najboljšo kavo s toplimi sendviči. Čeprav bolj redko te vidim v živo, imam rešitev za vse, kadar dolgčas mi je.